Tale stara generacija Nissana Qashqai se počasi poslavlja, ker pač prihaja novi model. Ampak mi bomo tale avto še enkrat testirali, najbrž zadnjič, za vse tiste, predvsem, ki radi kupujete avto prejšnjih generacij, ker so cenejši. In pa še, tole nam bo dalo neko referenco, da bomo primerjali staro in pa potem novo generacijo. Stari dobri Qashqai. Tale avto paše v naravo, na kakšen izlet. Čeprav tale druga generacija sedaj šteje že 4 leta, mi je še vedno oblikovno všeč. Ko je tale model prišel na plano, je imel moderno obliko, danes pa mislim, da ni prav kaj dosti zastarela. Še vedno je zanimiva, še vedno malo impozantna. Pa še vedno ima zanimivo ime ljudi, ki živijo v gorah južno-zahodnega Irana. Sicer ne vem, če imajo tam delno usnjene sedeže s funkcijo gretja in infotainment z navigacijo ter 360-stopinjski pogled kamer, ampak vseeno, ime je zanimivo. Kamere se lahko vklopi tudi s pritiskom na gumb, če avto miruje ali pa se premika počasi. Avto vsekakor ni odet v trdo plastiko, ampak ima tudi nekaj usnja na sredinski konzoli ter mehkih materialov na vratih, seveda odvisno od opreme. Kaj? A glasba se je spremenila? To pomeni, da je čas za vožnjo po čarobni naravi. Torej, vprašanje je, če se Qashqai še vedno dobro vozi, ali pa če se mu poznajo leta. Ja, Qashqai je zdaj najbrž res že počasi voden prenove, predvsem tale notrenjost, majčkeno zastarela že zgleda. Tale infotainment zaslon, pa recimo volan, tako da počasi bo že kar treba nov model. Ampak, če si le kupujete recimo tale starejši model, ja, Qashqai ima še vedno tisto prednost, da mi je takrat, ta prvič, ko je prišel ven, ko sem ga testiral, zelo všeč zaradi njegove prijetnosti. Zdaj, vem, da jaz veliko krat uporabljam besedo prijeten za vožnjo, ampak to je, kar to pač pomeni. Prijeten je za vsakdanjo vožnjo. Ne boste rekli, spet moram v ta avto pa se voziti nekam od točke A do B, da bo čim prej konec. Ne, je fajn, lahko greš tudi z njim na izlet. Ker je udoben, ker je ljušten za voziti, ker ima fine ročne prestave. Tale dizelski motor, krasen je. Pa še šparovček je pravzaprav. Vozil sem ga po avtocesti, skozi mesta, pa še snemali smo ga, se pravi, kar nekaj časa brnel v prazno, da tako rečem, pa ima zdaj poprečno porabo 5 litrov na 100 km. Skratka, res, šparovček. Torej, tele stari modeli še niso čisto za na odpad. Če me zdaj sploh vidite, ker smo bili v tunelu. Osnovni model Qashqai-ja lahko kupiš za 21 tisoč evrov, polno opremljenega z ročnim menjalnikom in pogonom na vsa kolesa pa za 33 tisoč evrov. Seveda pa bodo te cene šle dol, ko pride nova generacija in imajo staro še na zalogi. Če hočeš torej SUV, pa ne potrebuješ najnovejšega, to je to.